Hvala za besedo. Lep pozdrav spoštovana poročevalka gospa Mihajlova, pozdravljena tudi komisarka Tisnova. Naj vam takoj v začetku čestitam za vajino delo tako pri strani komisije kakor tudi gospe poročevalke in izrazim podporo predlaganem dokumentu, ki ima cilj, da izboljšamo teritorialno tipologijo, se pravi, da bomo imeli boljše podatke o tem, kaj se nam pravzaprav na terenu dogaja. Živimo v času digitalizacije, v času številnih informacij in te informacije lahko vedno bolje tudi obdelamo. Regionalni razvoj se ne sme dogajati stihijsko, kajti če se bo dogajal stihijsko brez tega, da vplivamo nanj, se nam bo še naprej dogajalo to, da bomo imeli vedno večje probleme, ki se dogajajo tako v urbanih središčih, kakor tudi probleme v ruralnih območjih. Na eni strani, kot je bilo že rečeno, prevelika poseljenost, dnevne migracije, onesnaževanje zraka, na drugi strani pa depopulizacija podeželja, manj gospodarske aktivnosti, tudi številni okoljski problemi na podeželju. V zadnjem času se dosti dogaja tudi na področju organiziranja procesov v mestih, tako v okviru tako imenovanih pametnih mest, smart cities, nekateri pa smo v zadnjem času pognali tudi aktivnosti okoli smart villages, se pravi organiziranje procesov na podeželju, procesor, kjer bomo s temi informacijami, ki bomo dobili tudi z boljšimi podatki Eurostata, lahko dvignili kvaliteto bivanja na podeželju, v mestih in tudi sobivanje teh pomembnih celic naše družbe. Herr Bogovič, Herr Rübig hat eine blaue Karte angemeldet. Sind Sie da bereit, sie anzunehmen? Ja, okay, Herr Rübig, bitte. Frau Präsidentin, ich möchte Herrn Bogovic fragen, die Statistik soll uns ja zeigen, wo Verbesserungen möglich sind. Und wir haben natürlich in der Regionalentwicklung eine große Möglichkeit, Forschungsinfrastruktur besser zu nutzen, vor allem für kleine und mittlere Betriebe. Glauben Sie, dass diese Statistiken dazu führen, dass man diese Situation verbessern kann? Hvala za vprašanje. Prav gotovo je z več podatki in tudi z usmeritvami, ki jih tudi izvajamo v okviru pametne specializacije, možno narediti ravno to, da tiste potencijale, ki jih regije imajo, združimo, naredimo sinergijo teh potencijalov tako na eni strani od inštitucij raziskav, ki so generatorji inovacij, na drugi strani pa povežemo tudi mala podjetja, srednje velika podjetja, lokalne skupnosti in prebivalstva. In prepričan sem, da je to prava smer in da bo na takšen način naredili Evropo uspešnejšo in tudi uspešnejše regije. Herr Bogovic, ich habe noch eine zweite blaue Karte von Herrn Sani. Sind Sie bereit, sie anzunehmen? Ja, bitte schön, Herr Sani. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, elnök asszony. Tisztelt képviselő úr, ön említést tett intelligens városokról, sőt, intelligens falvakról, és hát ön, mint egykori polgármester, későbbi agrárminiszter igazán sok tapasztalat rendelkezik. Ezért szeretném megkérdezni, hogy ön elégedette azzal a tipológiai állapottal, ami ma van, hogy a falvak dolgában igazából még nem nagyon látom azt, hogy mi lenne a pontos definíció az európai nomenklatúrában. Ön merre lépne tovább e tekintetben? Köszönöm szépen. Dankeschön, Herr Bogovic, bitte. Kot sem že dejal in hvala Tibor za to vprašanje, skupaj delujeva na področju pametnih vasi in s tem, ko bomo pridobili dodatne informacije, dodatne podatke, bomo resnično lahko posegli v te mikroprobleme, ki so včasih zelo pomembni. Danes je znotraj ene same NUTS-3 enote, kaj šele v večjih NUTS-2 enotah, toliko različnih mikrolokacij, mikroproblemov, da jih enostavno ne zaznamo dovolj. Na takšen način, ko bomo to teritorijalno pokritost zmanjšali na manjše enote, bomo zagotovo imeli vhodne podatke, s katerimi bomo lahko bolje in uspešnje upravljali probleme na teh mikroenotah. Vielen Dank, Herr Bogovic. Nun hat das Wort Frau Ehrens-Garcia für eine Minute 30.